Preverili smo, kako zadnje vladne ukrepe spoštujejo Celjani in Celjanke. Na gimnaziji Celje Center so že 5. leto zapored sodelovali v projektu Mesec prostora. V največjem nakupovalnem središču v regiji ves teden na ogled raznolike jesenske modne zgodbe. Celjski nogometaši poraženi na gostovanju pri Olimpiji. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, dober večer. Z današnjim dnem je v Sloveniji za 30 dni znova razglašena epidemija. Zaenkrat v veljavi ostajajo tudi ukrepi, ki jih je vlada sprejela že konec preteklega tedna. Tako je v rdečih regijah, med katere sodi tudi Savinjska, obvezna uporaba mask tudi na prostem, gostinski lokali pa so zaprti. Delovanje nekaterih storitvenih dejavnosti je omejeno. V soboto dopoldan smo se z našo kamero odpravili na sprehod po celjskem mestnem središču in preverili, kaj o aktualnih razmerah menijo Celjani. Mesto ob tokratnem zaprtju lokalov ni bilo čisto prazno, kot med pomladansko epidemijo, ko so bile zaprte tudi trgovine. Večina sprehajalcev je v času našega obiska mestnega jedra upoštevala pravila in nosila maske. Jaz mislim, da je to dobro, da se varujemo, ne? Edino pravilno. Se kar strinjam s tem. Še bolj bi mogli biti ostri ukrepi, še bolj, mislim, po mojem mišljenju. Jaz mislim, da je to potrebno, ne glede na številke. Ja. In se naj bi res vsi držali tega. Ne. Včeraj se niso, no, danes pa zgleda, da je boljše. No. Sicer sem včeraj na enega naletela, ko je imel tule sred ust izrezano masko. Je rekel, da on že ne bo nosil maske, da bo odvetnika najel pa tožil državo. Sam smo se vsi kar spogledovali, vete, to ni prav. Kolikor toliko, no. Tu pa tam zmerom se najde, kjer ko ne spoštuje, ne. A tisti, ki so želeli posedeti na pijači ali kaj pojesti, so ostali pred zaprtimi vrati gostinskih lokalov. Nekateri gostinci so sicer ponudbo hitro prilagodili in izdelke ponudili za seboj. Mi smo v bistvu že v spomladanskem času dali eno tole fazo skozi, kar pomeni, da ko smo odprli 24.4. letošnje leto, smo v bistvu ljudi pač ustavljali na vratih, skratka smo se prilagodili sistemu vse to go, oziroma pridete, naročite, prevzamete ali pa pokukate od vrat in se odločite in vam prinesemo tudi do vrat. A se z ukrepi ne strinjajo vsi. To, da so lokali zaprti, je čisto iracionalno. Bi morali ločiti med lokali tistimi, ko so recimo, kjer so neke zabave, velika združevanja. Recimo, če lahko grem tule v cvetličarno, kjer je 5 ljudi zbirati vrtnice, pa se dotikam iste vrtnice, ko se je on pred mano brez rokavic, ali pa če grem v Hoferja ali pa v Lidla, pa se dotikam kivija pa avokada, ki ga je vsak probil, če je dosti mehek. Pa jih je noter 30 na 20 kvadratnih metrov, to pomeni, da en človek na 1 kvadratni meter so ti ukrepi za lokale, ki so manjši od recimo tak, da bi lahko bila velika zabava, popolnoma nesmiselni. Poleg tega pa ljudje pa nimajo za jesti, ker morajo plačati najemnino, nobenim te najemnine ne pokriva. Tule imate v Celju sigurno 5 takih lokalov in je popolnoma idiotsko to. Utihnili pa niso ulični glasbeniki, ki so tudi z maskami poskrbeli za prijetno vzdušje v mestnem jedru. Po pravici mi povedal, da ni tako slabo. Ugotovil sem celo, da me ščiti pred mrazom. Tako da za pozim bo kar redo. Ni smisla, da bo teže pet, ampak ni tako hodilo. Pa se kaj pozna zdaj pri obisku samem pri ljudeh? Ja, po mojem, koliko sem videl, včeraj sem igral prvič pod masko, da so ljudje celo bolj solidarni bili nekako, na en način. To me je kar malo presenetilo, ampak ne vem, zgleda, ko sem pod masko, zgleda, da se je neka solidarnost bolj zbudila. Ukrepi, ki veljajo danes, se lahko v prihodnjih dneh, če se stanje ne bo izboljšalo in se število okuženih ne bo zmanjševalo, še poostrijo. Sploh zdaj, ko smo stopili v rdečo fazo ukrepov. Mislim, da še bojo hujši, ja. Da boja. Vse, jaz ne vem, se pravim, oni že vejo na vladi, kaj bojo naredili, ne, tako da jaz se kar strinjam s tem, da so kar ostri, ker to je treba, ne, to je treba, mislim, nekaj uničiti, ne. Ko tako se ne bo tako hitro to uničilo, ne.
Zdi se, da bodo znova na udaru nekatere gospodarske panoge, ki so spomladi korona krizo že občutile. Zdaj računico bom lahko potegnila z lanskim oktobrom šele na koncu oktobra. Se nam pa vsekakor pomladanski del pozna in ga letos vsekakor tudi ne bomo nadomestili. Kljub temu, da bi se lahko še trudili na kakšen drugačen način, ampak izpad je izpad. Treba je iti počasi, premišljeno, pa da potem so čim manjše težave na koncu, da jih lažje premostimo. To mislim, da je to. Tako, prilagoditi se. Razglašena epidemija bo zaenkrat trajala 30 dni. Gimnazija Celje Center se je že 5. leto zapovrstjo vključila v mesec prostora, ki že več kot desetletje poteka pod okriljem Ministrstva za okolje in prostor. Pri tem so še posebej aktivni dijaki likovne smeri umetniške gimnazije, ki so pripravljali urbanistične delavnice poimenovane 11. šola pod mostom, letos z naslovom Brezmejno plastično mesto. Mi se v zavodu Metro, SR, Zavodu za prostor Savinjske regije, vsakoletno pridružujemo delavnicam 11. šola pod mostom v okviru meseca prostora, v katerih sodelujemo z dijaki gimnazije Celje Center in promoviramo v tem mesecu prostora neke kvalitetno urejene urbane prostore, javni prostor, prostor mest, pomen mest, trajnostni urbanizem in tako dalje. In vsako leto v teh delavnicah 11. šole pod mostom, pod pokroviteljstvom Ministrstva za okolje in prostor, nagovarjamo neko drugo aktualno tematiko. Ukvarjali smo se že z ogrevanjem javnih prostorov, z trajnostno mobilnostjo, z prenovo mest. Letos smo se pa ukvarjali z težavo, ki jo v prostoru, po okolju povzroča odvečna odpadna plastična embalaža. Dijaki so v okviru letošnjih delavnic ugotavljali glavne izvore težav, ki jih povzročajo velike količine odvečne plastične embalaže. Tako da so imeli letos dijaki v začetku delavnic nalogo, da so v gospodinjstvu zbirali odpadno embalažo in evidentirali kose te odpadne embalaže, tudi tako, da so prešteli, koliko plastenk odvržejo, koliko vrečk za enkratno uporabo, koliko embalaže, čistil, higiene in tako naprej, in so ugotovili, da vsak družinski član v enem tednu v povprečju odvrže 6,5 kosa odpadne plastične embalaže, kar znese recimo na eno gospodinjstvo 4-člansko 26 kosov odpadne embalaže. To se zdelo meni zelo veliko, ampak če pogledam v svojem gospodinjstvu, kaj vse s to plastično embalažo pakira danes, vidimo, da so te številke pravzaprav čisto realne in da se te plastične embalaži, tudi če se želimo, ne moremo izogniti. Na vse zadnje so v plastično embalažo pakirana tudi živila, kot so riž, testenine in tako naprej. Tako da, če se striktno izogibamo plastenk, nam še vedno en velik kos te plastične odpadne embalaže ostaja v gospodinjstvu, in po tej samoj analizi so dijaki potem širšo skupnost želeli upozoriti na ta problem z nekimi prostorskimi inštalacijami, pa z modno revijo iz oblačil, ki so jih izdelali iz te odpadne embalaže zbrane v tednu dni. Organizatorji letošnjega meseca prostora so se pri sami izvedbi morali prilagoditi aktualnim razmeram, povezanim z virusom COVID-19. Takrat, ko smo nastavljali to tematiko odpadne embalaže, je bil začetek leta, se je zelo veliko govorilo o tej ne samo reciklaži, ampak tudi o težavah, ki jih povzroča odpadna embalaža, na kak način jo bomo zdaj reševali, sosežigu v Tešu in tako naprej. In se nam v začetku leta zdela tematika aktualna. Tekom te korone se je sicer izkazalo, da bi imeli še mnogo drugega za nagovarjati letos, da je imel strašno veliko interesantnih tem v smislu tega, kaj nam pomeni zdaj prostor lastnega mesta, kateri so kvalitetni javni prostori, kje se zdaj v času epidemije, ko ne moremo drugam v mesto najraje zadržujemo, zakaj so nam ravno tisti prostori všeč. Zdi se mi, da je to bil en čas, ko smo se bolj zavedali pomena lastnega prostora, okolja, ki nas obdaja, da je pomembno, kako se njemu počutimo. Kljub temu je pa tudi ta naša prva tematika še vedno ostala aktualna, tudi ta plastična embalaža je čedalje večji problem in kljub korona krizi pa mogoče še bolj zdaj občutimo to neko veliko uporabo
zdaj posegamo bolj po izdelkih za enkratno uporabo, veliko teh odpadnih mask, dostave na dom, ki se tudi vrši izključno plastičnim embalažem in tako naprej, tako da se mi zdi, da se to v tej krizi še povečuje. Smo pa uspeli septembra pa oktobra predvsem še ujeti to zadnje neko, ne vem, bom rekla okno, no, da smo delavnice še uspešno izvedli. V okviru meseca prostora je Mestna občina Celje v Kosovelovo ulico postavila prvo pametno klop v Celju. Od danes do sobote 24. oktobra bodo na osrednjem prireditvenem prostoru največjega nakupovalnega središča v regiji, City centra Celje, na ogled raznolike jesenske modne zgodbe, postavljene po navdihu modnih izložb. Izvirne modne kombinacije blagovnih znamk, ki se nahajajo pod streho City centra, je zasnovala stilistka Sonja Rigler. Tako da za vse, ki so radi oblečeni po zadnji modi, zagotovo ne bo manjkalo navdiha. Med zanimivimi modnimi zgodbami za vse generacije gledalci lahko pokukajo tudi v stylish garderobno omaro, kjer bo zadišalo po jeseni. V City centrovih prodajalnah bodo v tem tednu na voljo posebne ugodnosti pri nakupu aktualnih kolekcij za jesen in zimo. Obiskovalce bodo razveselili z 2 nagradnima igrama, saj bodo med vse, ki bodo v prihodnjem tednu opravili nakup nad 10 evrov in oddali letak, izžrebali srečne dobitnike desetakov z nagradnima skladoma v skupni vrednosti 4500 evrov. V 7. krogu nogometnega državnega prvenstva so nogometaši Celja z 0:1 izgubili na gostovanju pri ljubljanski Olimpiji. Celjani so z 8 osvojenimi točkami trenutno na 8. mestu prvenstvene lestvice, v naslednjem krogu pa bodo v soboto 24. oktobra gostili moštvo Gorice. V prestolnici so bili Celjani boljši tekmec v prvem, Olimpija pa v drugem polčasu. Zmagoviti zadetek za Ljubljančane je 5 minut pred koncem tekme dosegel branilec Miral Samardžić, ki je po kotu zadel v slogu napadalca. Dobro, s prvim polčasom sem bil zadovoljen v bistvu, ker smo pokazali neko agresijo, neko bi rekel, stabilnost. Nismo Olimpiji kaj dosti dovoljevali. Ustvarili smo si 2-3 situacije, ki jih nismo najbolje izkoristili. Tako da taka trda tekma, kjer ponavadi odloča neka nezbranost in mi smo dobili ta gol iz prekinitve, tako da nekaj treba priznati pošteno, da Olimpiji čestitati za zmago in nič pogledati, kaj je bilo slabega, kaj lahko izboljšamo, tukaj noter pa bolj konkretne stvari, malo več samozavesti v bistvu, da tiste situacije, ki si jih priigramo, izkoristimo. Ja, ena težka tekma. Sploh prvi polčas škoda, ne. Držali smo to neko posest, imeli kontrolo nad igro, ampak škoda, nekako nismo prišli v to zadnjo tretjino oziroma imeli ta prav pas za zadnjo cono, da bi prišli do kakšnega vodilnega zadetka, več strelov na gol. Drugi polčas potem se je Olimpija, tako kot je pač dobra Olimpija, ne, se je dvignila. Mi smo se nekako začeli braniti, oni so vršili ta pritisk. Dobili smo, ne vem, kako bi rekel, tak mal neposrečen gol. Enostavno danes ni bil pravi dan. No. Prvi polčas ni bilo slabo, sploh v tem kontinuiranem napadu. Ne. Nekako smo vodili igro, hoteli držati posest, hoteli jih razleči, pride ta njihov zadnji prostor in dati gol. Definitivno, da smo znali, da... Videli smo, da je Celje zelo neugodno predvsem iz protinapadov in hitre tranzicije. Gre za motorično zelo sposobno moštvo. Igro smo postavili tako, da smo preprečili celjske protinapade, vzpostavili kontrolo na tekmo in iz številnih poskusov v finišu le uspeli zadeti po kotu in prekrasnem udarcu Samardžića. Centaršuta, kornera, iz tog nekog pritiska i donijeti na kraju taj gol. Se je pri Celjanih močno poznala odsotnost poškodovanih Marandićja in Kadušića. Zdaj je težko o temu govoriti. Imeli smo neke situacije, pač enostavno jih nismo dovolj dobro izpeljali ali je pa Olimpija dobro odreagirala. Tudi mi smo relativno dobro reševali v obrambi te situacije, nismo Olimpiji puščali preveč prostora. Na koncu pa nas je malo zmanjkalo, nismo bili več tako agresivni, nekako smo se nazaj povlekli in to moramo drugič popraviti, da 90 minut nekako tudi s pomočjo menjav držimo ta tempo, da smo te neke situacije, ki smo imeli v prehodih, bi mogli bolje izpeljati in to je to, da nič glave skup pa probati dvigati nivo igre naše.
V odločilnih trenutkih so Celjani storili nekaj napak v obrambi. Tukaj, ko se je tekma lomila, smo 2-3, ni bilo veliko bedarij, ampak 2-3 napake smo naredili, ker nismo uspeli ven priti iz te pas igre in to je tisto, kar je tekmo zlomilo na koncu. Olimpija je stopnjevala pritisk, mi pa nismo izkoristili tisto, kar se nam je ponujalo, pa smo imeli kar nekaj situacij, kjer bi lahko ven prišli iz tega in mogoče tudi dobro skontrirali to, tako da je, kar je. Celjani bodo v predzadnji tekmi prve četrtine državnega prvenstva gostili moštvo Gorice. Še predtem pa bodo v osmini finala Pokala Slovenije v sredo gostovali pri Triglavu v Kranju. Jutri bo sončno z jutranjo meglo po nekaterih nižinah. Čez dan se bo v zahodni in delu osrednje Slovenije oblačnost povečala. Zapihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 5, na Primorskem do 10, najvišje dnevne od 12 do 18 stopinj Celzija. V sredo in četrtek bo predvsem na Primorskem in Notranjskem, občasno pa tudi v delu osrednje Slovenije zmirno do pretežno oblačno. Drugod bo sončno, pihal bo okrepljen jugozahodni veter, nekoliko topleje bo. To so bili dogodki dneva na televiziji Celje. Hvala za pozornost, lep in prijeten preostanek večera želimo. Nasvidenje.